Pa zdravi ostanite, se kmalu vrnem. A res moraš od doma? Tinka, tinkara moja, ne johaj, saj ne bom dolgo. Ne maram, da greš. Boš videla, da bo hitro minilo in pri Koroševih vratah se bom veliko naučil. Družina je prijazna in nič hudega mi ne bo. Pogrešala te bom. Malo boš pa že potrpela, saj si že velika punca. Ti bom nekaj prinesel? Kaj mi boš prinesel? Nekaj velikega, runcana. Kaj pa je to? Kako veliko je? Boš videla, ko pridem domov. Sedaj pa res moram iti, da me ne preseneti tema na pol poti, do planine je daleč. Premlatim te, da boš ves črn. No, junak, kaj sem ti pa storil, da se tako zaletavaš? Ti si zagotovo kekec. Zaradi tebe bom moral od doma na planino krave pas. Kaj pa je to tako hudega? Krave se bodo same pasle. Ti boš samo opazil, da katera ne odide predaleč, pa še pred vaškimi petelinčki boš imel mir. S petelinčki že obračunam. Jaz nočem v planino. Ti si pa zagotovo Koroščev Rožle? Me poznaš? Sem že slišal zate, sedaj sem te pa še spoznal. Nisem si mislil, da si takšna hopetec, da si ne upaš s kravami v planine. Kaj ne veš, da živi pod Špikom čarovnica Pehta? Ima udomačenega volka, ki lovi otroke in jih potem skupaj požreta. Mi boš med potjo povedal. Pri vas bodo v skrbeh, če bom pozen. In to je naša Mojca. Slepa je, pa je pa tako lepo, to bom na planini najbolj pogrešal. Rožle, kekca si pripeljal. Stopi bliže, kekec, da si te ogledam. Mojca, Rožle, večerja je na mizi. Povej mi, drobna ptičica, ki letaš prek sveta. Kako se zvezde svetijo, ki sonce je doma. Zelo lepo poješ, še ptički ti zavidajo, z nagrado ti bom nabrala najslajših gozdnih jagod, takih še gotovo nisi jedla. Gre z mano? Če so blizu, ker daleč ne smem. Blizu, zelo blizu. Bojim se, da sva šli predaleč. Kje pa? Ti kar sedi in nabrala ti bom jagode. Poskusi, boljših še nisi jedla. Res so dobre, tako lepo dišijo. Hvala. Nazaj te bom pa kar nesla, da bova prej doma. Dan za dnem zelišča nabiram, da zvarim čarobni napoj. Mešaj, hitro mešaj, da se zelje prismodi. Mešaj, hitro mešaj, 1, 2, 3. Pa sva doma. Mami, ati, kje sem? Doma hočem. Kekec, kaj pa tebe prinesel na planino? Mojca je izginila. Zoščani smo 3 dni iskali, a je ne duha ne sluha. Prepričani smo, da jo je odnesla narasla deroča reka. Ne, Mojca, ne. Rožle, moram nazaj, potrebujejo me na kmetiji. Pospremim te del poti. Pojdiva mimo slapa, bova dlje skupaj. Vhod v pečino! Poglejva, kam vodi. Strah me je. Pa tukaj pod slapom počakaj. Ne, s teboj grem, da te bom branil pred pošastjo. A tudi jaz bi rada šla za tabo v živni zli, preštevat svetle zvezdice, veselne pesmi pet. To je Mojca, Leona tako poje. Kekec, počakaj, to sigurno Pehta.
oponaša Mojco, da bi naj zvabila v past. Sem ti rekel, da počakaj pod šlapom. Grem po Mojco. Kakor hočeš, jaz že ne bom večerja zlobne Pehte. Mojca, hitro, Mojca, beživa. Mojca, doma si? Mojca, živa si, živa. Kekec, kje si jo pa našel? Pri Pehti. Odpeljala me je, nisem vedela, da je ona. Nabrala mi je jagode, bile so zelo sladke. In jaz sem utrujena od hoje kar zaspala. Zbudila sem se pred njeno hišo, ko je rekla, da sva doma. Jaz pa sem vedela, da ni res. Ni dišalo tako kot doma. Kako si jo rešil? Ko sem slišal njeno petje, sem razbil vrata in potem sem stekla domov. Nagradil te bom, le povej, kaj si želiš. Prav nič, to bi naredil vsak, če bi lahko. Le Pehtin obraz bi rad videl, ko je videla, da ni Mojce. Mojca! Volkec, vrn za njo, da me še pred nočjo pripelješ nazaj. O, teta Pehta! Pod nosom se obrišite za Mojco in ti tudi, Volkec. Mojca, je bila Pehta hudobna do tebe, te je tepla? Ne, prav lepo mi je bilo. Pripovedovala mi je zgodbice, dobro je kuhala in bila je zelo prijazna. Prosila me je, da ji pojem. Ti je povedala, zakaj te je ugrabila? Je rekla, da tako lepo pojem, da mi še škarjančki zavidajo in da ni prav, da sem slepa. Pozna zdravilo zame in me bo pozdravila, da bom spet videla, če ostanem pri njej. Kaj? Pozna zdravilo? Jaz tebe sem te pa ugrabil. Ukradel sem ti zdravje. Kekec, pomiri se, Pehta se je le hvalila, da bi pomirila Mojco. Tako bi jo lahko prepričala, da bi ostala pri njej. Ne in ne. Takoj zjutraj grem do nje in se ne vrnem, dokler ne dobim zdravila. Pehta se ne bi kar tako hvalila. Pojdimo spat in se bomo zjutraj pogovorili. Jutro je pametnejše od večera. Pridita otroka. Zgodaj zjutraj sem šel do Pehtine koče in našel pogorišče. Kekec, Pehta je bila pri meni, hotela je vedeti, kdo je odpeljal Mojco in kam. Mi je rekla, da mi bo populila vse lase in utrgala ušesa. Sploh ne vem, kaj vse mi bo naredila, če ji ne povem. In ti Rožle, ti, ki si junak, brez strahu, in seveda nisi povedal, kaj ne? Kaj sem pa hotel? Ostal bi brez ušes in las. Kakšen bi bil? Povedal si! Pehta je zelo jezna nate in pazi se, da te ne dobi v roke. Brez ušes bi bil zelo smešen. Ja, se klobuk bi mi padal v noči. O, Rožle, jaz se Pehte prav nič ne bojim. Kar tako jo grem poiskat. Kekec, počakaj. Ti ne veš, kako hudobna zna biti Pehta. Temu se je očitno zmešalo. Le zakaj bi jaz iskal njo? Naj kar ona pride k meni. Nekje se obira ta stara coprnica. Sem že hripal od tega petja in dretja. Kaj se pa tako dereš? Boš vse živali pregnal s planine? Gremo, poberi svoje stvari in z mano. Teta Pehta, kako lepo, da ste prišli in z veseljem grem z vami. Tudi kaznujete me lahko. Samo obljubite, da mi boste dali zdravilo za Mojca. Molči pa, glavec smrkavi. Ti, Volkec, pazi na njega. Dan za njim zelišča nabiram, da zvarim čarobni naproj.
Mešaj, mešaj, hitro mešaj, da se zelne prišmodi. Mešaj, mešaj, hitro mešaj, 1, 2, 3. Na, zajtrk se ti bo prilegel, potem pa na delo. Si dobro spal? Sem se naspal sem. Me pa zanima, če mi boste danes dali zdravilo za Mojco. Tišina. Samo prijazno sem vprašal. Tiho, smrkavec, zakaj je pa pobegnila? Sem mar tepla in nisem kuhala najboljše jedi in pripovedovala zgodbice, da je bila najslajše jagode. Ni mogla toliko časa pa čakati, da bi jo pozdravila? Teta Pehta, saj ni kriva Mojca. Jaz sem jo odpeljal. Ne kaznujte nje. Mene kaznujte. Preveč hudega so mi naredili ljudje in ne bom nikomur več odpuščala. Tega zdravila mi nikoli več ne omenjaj. Kakor želite, teta Pehta. Mi je pa hudo žal, da so vam ljudje nagajali. Tiho, mulc, nimam časa za neumne pogovore, imam bolj pametno delo. Le katera je prava? Katera pozdravi oči? Rumeni mleček. Ne, ta sigurno ni prava. Sem slišal, da lahko oslepiš, če ti pride v oko. To bi pa morda delovalo. Volkec, pridi malo bliže, no. Samo malo, da ti namažem oči, tako. Kaj pa je? Pojma nimam, boš ga je pičila osa ali pa celo kača. Sem jo tam videl, za tistim štorom. Ubogi moj volkec, pridi, takoj ti bom pomagala. Pozdravljene zle, kaj si potekel trc? Volkec, žle je naš prijatelj. Tako sem se ustrašil, sem mislil, da je spet Pehta. Še dobro, da grem sedaj v dolino, krave ženem domov. Zakaj pa volk s teboj? Sedaj je moj, se bom med potjo pogovorila o tem. Čim prej moramo to. Kekac, dobro pretresi stekleničko in vsako kot 2 kapljici, pa Mojco pozdravi. Teta Pehta, bum, hvala, lepo se imejte. Kekec, doma si. Tinka, kako si zrasla? Tudi ti si se potegnil. Povej, kako je bilo pri Koroščevih? Tinka, če bi hotel vse povedati, bi do jutra tukaj sedela. Pa povej le tisto, kar ti je bilo najbolj všeč. Bil sem pri dobri družini. Imajo dečka in deklico najinih let. Rožle je simpatičen, smešen fant in je zelo bojazljiv, čeprav tega noče priznati. Mojca je pa milna deklica, ki prelepo poje in je bila slepa. Je bila slepa? Pa sedaj ni več? Jaz sem jo pozdravil. Dolga zgodba, ki jo bom povedal na kratko. Pehta je ugrabila Mojca, ker je tako lepo pela in jo hotela pozdraviti s lepote. Jaz pa sem mislil, da jo je ugrabila, da bo pri njej za dekla in sem jo rešil. Kdo je pa Pehta? Pehta nabira zelišča in z njih dela zdravila. Ljudje so jo preganjali in se jo umaknila visoko v planine, kjer je sama s svojim volkom in zdravili. Imela je tudi kapljice za Mojčino slepoto. In sem jih ukradel. To pa ni lepo, da si kradel. Moral sem, ker mi sama ni hotela dati.
Mojco je hotela imeti pri sebi, ker je bila zelo osamljena. Jaz sem ji pa še volka speljal. Toliko časa sem ga hranil z mesom, ki ga je Pehta kuhala men, da me je vzel za svojega gospodarja. Ko si pa Mojco pozdravil? Ko sem imel kapljice, sva z volkom pobegnila in zvečer sem dal Mojci po 2 kapljici vsako oko. Zjutraj nas je pa prebudil krik. To ste bili pa veseli in srečni. Ti si moj junak, Kekec. Tinka moja, to bi naredil vsak, če bi lahko. Sem imel pač srečo, da mi je uspelo. Ampak tudi meni si nekaj obljubil, nekaj velikega. Res? Kaj neki? Tukaj imam nekaj rožic. Rožice so lepe, a ti si mi obljubil nekaj drugega, velikega. Rumcelna. Pojma nimam, kje je? Še malo prej je bil tukaj z mano, no? Kaj se delaš norca iz mene? Sem vedela, da boš pozabil name. Volkec! Volkec! Rumcelj! Rumcelj, moj Rumcelj! Mami, ati, Kekec je doma. Rumcelj nam je pripeljal. Kekec!